ta strašna, 5 malih slončkov se je posipavalo na pajčevini. Tam pod drevesom, ko to dobi, da je stvar zanimiva, se je Miša smehala. Bravo! Super! Bravo, slončki moji! Odkar pomnim, se borimo, da bi gluhim otrokom zagotovili enake možnosti pri izobraževanju. Ko smo nekako izčrpali vse možnosti, smo predlagali dopolnitev ustave z znakovnim jezikom. Sem Matjaž Juhart, sekretar Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Leta 2005 sem v okviru svoje diplomske naloge pristopil k raziskavi socialne strukture gluhih v Republiki Sloveniji. Raziskava je ugotovila, da je izobrazbena struktura gluhih porazna. Manj kot 1% gluhih je imelo vsaj takrat univerzitetno izobrazbo, 10% gluhih strokovno srednjo izobrazbo in 89% gluhih osnovno šolo, nezaključeno osnovno šolo, poklicno šolo. Ko smo rezultate raziskave primerjali z ostalimi invalidi, smo ugotovili, da je položaj gluhih in naglušnih med vsemi invalidi najslabši. In ta porazen rezultat je posledica tega, da se gluhi niso mogli izobraževati v svojem jeziku in o svojem jeziku. Kdo so tu? To je učilnica. Kdo bi sam prebral tu? Učilnica. Bravo. Maj. Kdo še? To je otroci, to je učiteljica, to je učilnica. Bravo. Še Adjan? Usodno leto na področju izobraževanja gluhih je Milanski kongres leta 1880, ko se je na svetovnem kongresu učiteljev gluhih so se zbrali pedagogi in takrat je potekala zelo živahna razprava, o kakšni metodi ne izobražujejo gluhe. Zapisi kažejo, da so bili med njimi tudi številni gluhi učitelji, ki so zagovarjali izobraževanje gluhih v znakovnem jeziku, vendar pa so bili v manjšini. Velika večina slišečih učiteljev pa je na silo sprejela pravzaprav sklep, da se znakovni jezik prepove. Trdili so, brez nekih znanstvenih raziskav, da se morajo gluhi naučiti govoriti, brati in pisati, in ko se bodo to naučili, potem lahko recimo kretajo znakovni jezik. Ta sklep
so številne šole po vsem svetu tako resno vzele kot nekaj svetega, da je, bom rekel, sledil en tak jezikovni genocid nad gluhimi. V Zavodu za gluhe v Ljubljani si gluhonemi že v nekaj letih naučijo govoriti, hkrati pa prejmejo splošno izobrazbo in tudi podlago za razne praktične poklice. Sem Mary Moderdorfer. V življenju sem imela prenekatere funkcije. Bila sem delavka v društvu, tudi predsednica društva gluhih Ljubljana, predsednica zveznega odbora Zveze gluhih in naglušnih Jugoslavije. Jaz sem se šolala v gluhonemnici v Ljubljani. Šoli smo se učili vsega, kar je bilo treba, ampak brez mahanja na nek način so učitelji verjeli, da iz nas izvabijo glas, da odpiramo usta, se naučimo A, B, C, D in tako naprej. Artikulacijski razred. Gojenka si odgleduje nastanek besede z ustnic, z roko pa odtiplje po tresljajih v grlu in sebi neslišno avtomatično posnema govor. Otroci v gluhonemnici smo bili v glavnem kot gojenci in gojenke, uniformirani. Samo 2-krat na leto smo šli domov na počitnice, se pravi poletne počitnice plus zimske počitnice. To je bilo vse. Smo se lahko družili z družino. Kaj je to? Gorje, če si med poukom začel mahati, si dobil šibo ali klofuto ali te je pošel v kot. Prepovedano je bilo. Za mene je bilo tisti način učenja nego nasilje. Upokojeni strokovni učitelj Erbežnik je izdelal maketo za nov, sodobno urejen zavod, v katerem bodo vsi gluhonemi otroci že v predšolski dobi deležni vzgoje, skrbi in ljubezni svojih požrtvovalnih vzgojiteljev. Ko je sledila implementacija prepovedi znakovnega jezika v šolski sistem, so se na drugi strani začeli gluhi upirati. In naravna pot je bila, da so začeli združevati in ustanavljati prve organizacije gluhih po svetu. In leta 1931 je kmalu temu sledila tudi Slovenija, ko je ustanovila prvo organizacijo v tedanji Dravski Banovini, predvsem z namenom, da opozorijo na diskriminacijo v izobraževanju, zaposlovanju in da imajo svoje pravice do združenja in do svojega jezika. Društvo gluhih. Kaj to pomeni? Nekateri ljudje tudi tega ne razumejo, pa moram povedati, da je to za nas drugi dom, ker se lahko združujemo, se pogovarjamo, smejemo se, igramo, športamo, gremo skupinsko na izjade in tako naprej. Najbolj srečni pa smo gluhi, moram povedati. Če smo v eni skupini sami, o Bog, takrat smo svobodni, zato ker je to naš jezik, vse.
Spoštovane kolegice poslanke, kolegi poslanci, gospe in gospodje. Glasujemo. Sem Aljoša Redžepovič, imel sem ta privilegij in čast, da sem bil 32 let sekretar Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Gluhota se ne vidi kot pri drugih invalidih in gluhi so mi naložili, da takoj začnemo z informativno dejavnostjo, da bi imeli radi svoj časopis. Zato smo leta 80 začeli z časopisom oziroma glasilom, katero izhaja še danes, in leta 80 smo tudi poskušali kretnjo pripeljati v javnost. Najboljši medij je bila televizija, zato smo s koprsko televizijo se dogovorili, da začnemo z oddajo Prisluhnimo tišini. Dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Pričenjamo prvo oddajo za slušno prizadete. Ta oddaja je bila prava revolucija, ker takrat je javnost videla, da obstoji gluha skupnost, da uporablja svoj jezik in bili smo prvi na tem področju ne zgolj v Jugoslaviji, ampak tudi v Evropi. Signal koprske televizije je segel do Rima, pa tudi čez mejo v Avstrijo, tako da so nas gluhi spremljali od vse povsod in bili so navdušeni nad tem. Nasvidenje. Jezik se ne ohranja in ne razvija brez kulture. Zato je zveza skozi vsa leta podpirala in stremela k bogati kulturni ustvarjalnosti svojih uporabnikov. Znakovni jezik je bil zelo v minimalni obliki. Prvi učbenik oziroma prvo knjigo smo izdali leta 1984 in je vsebovala zgolj 400 kretenj. Zato smo že leta 1979 začeli s prvimi organiziranimi seminarji z učenjem znakovnega jezika. Sestava seminarjev je bila zelo pomembna, na njih so bili gluhi predstavniki vseh društev in vabili smo tudi učitelje, ki so kljub temu, da v šolah niso uporabljali znakovnega jezika, so se teh seminarjev udeleževali. Te seminarji so pripeljali do leta 1986, ko smo imeli posvet, vsi šolski centri, pedagoška akademija, društva, zveza, kjer smo ponovno predlagali uvedbo znakovnega jezika, vendar je slovenska stroka bila proti. Tam pa je seveda strokovni svet, oni pa imajo svoj sistem dela. Mislijo, da imajo prav, nikogar pa njih ne briga, kaj oziroma kaj mislijo gluhi, ki so šli skozi do šole. Kaj predlagaš za izboljšanje izobrazbe? Seveda, uvedba totalne komunikacije, to je edini sistem in edina možnost. Kaj pomeni totalna komunikacija? To je kretnja, mimika, gibanje, govor, pisanje, vse tole. Izkušnje v svetu so pokazale, da je gluhim za sporazumevanje najbolj ugodna takšna komunikacija, ki jim omogoča po več čutnih poteh sprejem informacije. Morda, da je v Sloveniji bilo tako, je tudi v tem, da Slovenija ni imela defektološke fakultete in so po pedagoški akademiji naši kadri hodili na usposabljanje na Hrvaško, kjer je bil pa najbolj priznan, najbolj znan, najbolj etabliran Guberinov inštitut, ki je vztrajal na verbotonalni metodi in velikokrat so rekli, da gluhih praktično ni več v Jugoslaviji, ker se prilagodijo slišečim. Već 25 godina u Zagrebu djeluje centar Suvag, specijalizirana ustanova za rehabilitaciju slušanja i govora. Verbotonalna metoda tvrdi da treba da se razvije govor na osnovu totalnih svih osjeta, ali da rezultat bude govor i da govorom treba komunicirati. Stroka ni priznavala znakovnega jezika, zato smo organizirali jugoslovanski posvet,
ki je bil takrat največji, udeležilo se ga je skoraj 450 udeležencev, ne zgolj iz Jugoslavije, tudi iz Anglije, iz Amerike, iz Danske, iz Nemčije, pa še odkje druge. In takrat je prišlo do največjega soočenja nasprotnih mnenj, na eni strani med doktorjem Guberino, na drugi strani med predstavniki gluhe skupnosti, društev in zveze. Tam je šlo za bitko, smo se sporekli. Angleži so bili za totalno komunikacijo, pa še druge države se ne spomnim. Tudi jaz sem svoje povedala, da je totalna komunikacija nujna. Tisti, ki so popolnoma gluhi, od njih ne moremo pričakovati, ne vem kaj, da bodo tako pametni, da bodo enkrat slišali kaj. Tem otrokom dajmo kratne. Kako pa se bodo znašli med slišečimi? Se bodo že. Roke. Ni vraga tudi slišeči uporabljate, kratne včasih nekaj mahate. Kljub temu, da je minilo 100 let od tega milanskega kongresa, kljub temu, da so nekatere izobraževalne institucije v Združenih državah Amerike, tudi v Skandinaviji, pa še kje začeli uporabljati znakovni jezik, se slovenske stroke ni dal premakniti, pa tudi to je bil primer v večini izobraževalnih institucij v Jugoslaviji. Dobro poslušaj. Sejanje. Sejanje. Ne? Dobro poslušaj. Sejanje. Za gluhega je njegov jezik, to so uporabne roke v glavnem. Prav pa je, da se naučijo govoriti prav, kolikor lahko, ampak barve glasu ne bo nikoli dobil tako kot socialni učitelji, nikoli. Pa tudi je vprašanje, ali bo razumel, to veš, je to samo govorjenje obliki. Če pa mu pokažeš, bo dojel takoj. Čeprav je bil že leta 2002 sprejet zakon o uporabi znakovnega jezika, ki bi moral gluhim omogočiti tolmače povsod, predvsem v izobraževanju, je težko razumeti, da še danes gluhi ostajajo brez tolmača. Oktobra 2012 je proti svoji fakulteti vložila tožbo. Zato se je odločila, ker so ji zavrnili prošnjo za tolmača, ki ga nujno potrebuje, da bi lahko nemoteno sledila predavanjem, se udeleževala vaj in študirala kot drugi, slišeči kolegi. Uspeli smo doseči večje korake na področju kulture, jezika in izobraževanja. Vendar je pot do enakopravnosti še zelo dolga. Spoštovane kolegice poslanke, kolegi poslanci, gospe in gospodje. Začenjam 76. izredno sejo Državnega zbora. Bila sem v Državnem zboru ob priliki vpisa znakovnega jezika v ustavo. Poslušala sem vse, kaj so govorili. Ko sem bil star 18 let, sem moja mama vprašal samo en stavek. Mama, koliko časa potrebujem, da razložim nekemu gluhemu, ki ne razume, je to enkrat, je to dvakrat,
3-krat, pa mi je odgovorila en preprost odgovor. Veš, sine, toliko časa, dokler ne bojo razumeli. No, in toliko časa se oni borijo, da bi mi, vsi skupaj, slišeči, razumeli njih. Hvala. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, predlagam, da ta visoki zbor na današnji 76. izredni seji sprejme predloženi odlok in z njim razglasi 11. spremembo Ustave Republike Slovenije. Tokratno dopolnitev drugega poglavja Ustave in zapisa znakovnega jezika ter jezika gluhoslepih v Ustavo. Hvala za vašo pozornost. Hvala lepa. Poslanke in poslance prosim, da preverite delovanje glasovalnih naprav. Glasujemo. Navzočih 75 poslancev, za 75 proti nihče. Ugotavljam, da je odlok sprejet. Tako toplo mi je postalo v duši, tako lepe misli in končno so vsi bili za, da se znakovni jezik uvede v Ustavo. Zgubljene so generacije gluhih, nikdar jim ne bo noben nadoknadil, da se niso izobrazili, da bojo imeli slabšo kvaliteto življenja. Potrebno bo pa začeti orati ledino. V šolah bojo morali, tako v segregiranih šolah, bojo morali vsi učitelji začeti uporabljati znakovni jezik. V integriranih bojo morali dobiti možnost tolmača za vse ure predavanja v srednjih šolah, na univerzah, na izpitih. To se pravi, celoten sistem izobraževanja se bo moral prilagoditi in spremeniti in postati končno prijazen in dostopen za gluhe. Sem vesela, ampak to je šele začetek. Bitka nas še čaka, veliko dela tudi. Zato pa morajo delati mlajši, ker mi, starejši, ki smo res ogromno dali za to, smo pravili svoje delo. Tisti rek, ki pravi, da meje mojega sveta so meje mojega jezika, govori tudi o tem, da bolj ko bo gluh opolnomočen v svojem jeziku, močnejši bo, tudi širši bo njegov svet in tudi boljše bo njegovo življenje.